Obrezovanje sivke pa lahko v tem primeru v času julija in začetku avgusta izkoristimo tudi, da si pripravimo nove sadike oziroma podtaknjence. To je pa pač ta moj čudež klele, ker ga tudi uporabljam za čaj. Vsak dan iz tega pač skuham čaj in pač ne bi bil to rastlina nesmrtnosti. Torej, računate na 100 let. Tako. Srednji del lahko to agavo primemo brez problemov. Se pravi, na ta način jo lahko dvigamo. Sedaj bomo odstranili še te dele lesa. Sivka je ena od rastlin, ki jo ravno tako srečujemo v zadnjem času, vse pogosteje tudi v celinski Sloveniji. Tu cveti malo kasneje in to je ravno čas, ko se moramo lotiti rezanja cvetov te rastline. Hkrati s tem rastlino tudi pomlajamo in ji dajemo pač moč, da bo kasneje tudi odgnala nove poganke, ki bodo služili za cvetenje in rast rastline v naslednjem letu. Cvetove kar porežemo pri osnovi, tako da je v tem primeru res rastline res rigorozna oziroma zelo močna. S tem bomo samo rastlino tudi okrepili. Tukaj vidimo, da vkolikor pač rastline ne režemo vsako leto sproti preveč močno, postaja rastlina starikava in odganja zelo divje, kasneje se rastlina tudi zaradi tega posuši in odmre. Če bi sivko rezali konec avgusta, začetku septembra, bi odgnala tukaj mladikave poganke, ki bi v zimi, ki prihaja, pomrznili. Tako pa bodo ti poganki do zime že toliko utrjeni, da jim zmrzal ne bo naredila prevelike škode. Obrezovanje sivke pa lahko v tem primeru v času julija in začetku avgusta izkoristimo tudi, da si pripravimo nove sadike oziroma podtaknjence. V tem primeru odrežemo les, ki je star eno leto oziroma lanski les, ga odtrgamo od predlanskega in s tem naredimo podtaknjence na peto. Tukaj vidimo, kjer bo rastlina pognala nove korenine. Ti podtaknjenci naj bodo dolgi nekje 10 do 15 cm in so ravno tako kot oleander v tem času najbolj primerni za ukoreninjanje. Julija in avgusta z delno olesenelimi potaknjenci razmnožujemo še druge grmovnice, na primer lovorikovce in rožmarine ter nekatere sadne sorte. Sebastian je nabral še cvetoče veje oleandra. Tudi oleander je ena od rastlin, kateri se ne moremo upreti in ravno tako ga srečujemo tudi v celinski Sloveniji. V tem primeru sadimo rastline v lonce in jih kasneje po zimi spravimo na hladno in pa svetlo, suho mesto, kjer rastline prezimijo. Takrat je zalivanje malo manj obilno. Sedaj v času cvetenja julija, avgusta pa je ravno primeren čas, ko rastline lahko tudi na vegetativen način s potaknjenci razmnožujemo. Rastline pa lahko razmnožujemo tudi na generativni način, kar pomeni s semenom. V tem primeru tukaj vidimo še stroke lanskega cvetja in tukaj so tudi semena. Spodaj pa se je celo zasejalo nekaj mladic, kadar so ugodne razmere in pa zemlja, se rastline tudi same semeni razmnožujejo. Za pripravo potaknjencev potrebujemo lahko glinen lonec ali korito, katerega napolnimo z dobrim hranilnim substratom za potaknjence, v katerem je velik del šote in pa hranilnih snovi, kajti šota dobro zadržuje vlago. Sedaj rastline, ki smo jih narezali, odtrgamo
od dvoletnega stebla odrežemo proč cvetove, tako dobimo potaknjenec na peto, tako se imenuje ta vrsta potaknjencov. Pa da še enkrat ponovimo, od matične dvoletne veje odtrgamo vejico, odstranimo cvetove in pa spodnji del listov. Pri pripravi potaknjenca odstranimo dve tretjini listov. Preveč listne mase bi potaknjenec izčrpalo. Podobno pripravimo tudi potaknjence sivke. Uporabimo mlade ali delno olesenele dele rastline. Liste oleandrov in pa sivke ne zavržemo, temveč jih nekako pospravljamo tukaj na kupček, kajti kasneje jih lahko uporabimo zrezane v kozarcu vode za škropivo proti listnim ušem, kajti sivka z svojo dišavo preganja uši, oleander pa je strupena rastlina, ki dejansko na naraven način uniči uši na vrtnicah in pa seveda tudi na zelenjavnih rastlinah. V tem primeru je dobro te liste, ki so nam ostali v kozarcu vode, namakati. Boljše je, če so listi zrezani, tako bo koncentracija teh učinkovin toliko močnejša. Nekje 2 do 3 dni potem hranimo tako narezane liste v senci, dobro premešamo in to rečimo s približno 2 decilitra s pol litra vode. Tako pripravljene rastline oleandra namočimo še v rastni hormon in jih približno 10 cm globoko zapičimo v omočen substrat zemlje. Rastline lahko sadimo kar v skupinah, kajte kasneje, ko se bodo ukoreninile, jih bomo razsadili. In ko rastlino zapičimo v zemljo, je ne pulimo več ven, kajte edino na ta način bo spodnji del rastline imel vedno stik z zemljo in se ne bo posušil. Ko imamo rastline nataknjene v zemljo, jih nekako spnemo skupaj in pokrijemo lahko s plastičnim prozornim lončkom ali pa stekleno posodo. V tem primeru rastlinam zagotavljamo tudi zračno vlago in tako bodo lažje preživele ta šok presajanja. Na potaknjence oleandrov in sivke je Sebastian poveznil steklene kozarce in posodo postavil na mirno mesto. V ugodnih razmerah se bodo potaknjenci ukoreninili v 1 mesecu. Sponzor rubrike je Klub Gala. Tokrat smo se opravili na ogled balkonov v bolj oddaljen kotiček Slovenije, ki je znan po tem, da imajo zelo bogate balkonske zasaditve, seveda še vedno bolj uniformne, malo je novih rastlin, a kljub temu se najdejo tudi drugačni balkoni. Obiskali smo gospo Metko Ličev v Bohinjskih Češnjicah, ki se vsako leto trudi z malo drugačnimi zasaditvami, ker pa na tej fotografiji dejansko ni videti, kako je z letošnjimi balkonskimi zasaditvami. Ja, letošnje balkonske zasaditve niso ravno take, kot bi si jaz želela. In pač sem si pač imela zrisano drugačen načrt in kljub telim vremenskim razmeram sem si mogla tudi prilagoditi drugačen načrt, kot sem si ga mislila. Imeli ste namen malo drugačno kombinacijo, nekaj osnove je verjetno ostalo. Ste ja, imeli že v osnovni kombinaciji, ja, tudi pelargonije. Ja, nekaj osnove je pač ostalo, nekaj pršlink tele in tudi pisano listni javor, ki se ga tok ne da, tok videti tukaj. Ki je tukaj še skrit. Ja, potem sem se tudi imela cetinaste perjanke, bi mogle v tem času biti še enkrat večje in bolj bujne,
kar se vidi, niso in te razmere, kot so bile v juniju, klele, so tele moje rastline kar nekaj zatrle. Za tele rastline imate vse posajene v navadnih koritih? Ja, te imamo vse v navadnih koritih posajene. Kako imate posajeno, imate kaj drenaže noter v koritih? Ja, v koritih imam drenaže, 2 do 3 cm drenaže, imam te kamenčke posebne, to in tako, da ne pride zemlja direkt stikam s koreninami, tako da se lepo odteka. Pa verjetno zelo kvaliteten substrat. Ja, to pa zelo kvalitetno, z vsemi minerali in temi stvarmi. Dodatki, ki zadržujejo vlago, za zaraščenost. Kako pa pol rastline oskrbujete? Cvetijo, kljub temu, da niso toliko preraščene, cvetijo pa zelo bujno. Ja, cvetijo zelo bujno, ja. Se trudim, kolikor je v moji moči, pač da ostrnujem te liste, pa cvetove stran pa to in pač in s temi minerali in temi substrati, da jim dognujujem. Kot posebnost, če smo že pred to zaseditvijo, v bistvu je tule se znašla še ena rastlina. Kako je ta prišla k vaši hiši? Ja, ta je pa kar prišla, to je pa pač ta moj čudež klele, ker ga tudi uporabljam za čaj. Vsak dan iz tega pač skuham čaj in pač ne bi bil to rastlina nesmrtnosti. Torej je računa, da je 100 let. Tako. V tej zaseditvi je tudi ena rastlina, ki je bolj nova, manj poznana, ampak izredno hvaležna. Tele rumeni zlati tolar rečejo ali pa asteriskus, ki je čudovita rastlina za sončne lege, tudi za gredice. Vi ste jo tokrat kombinirali z bršljankami, pisanim javorjem in travami. Uspeva kar lepo, malo je sicer bršljanke so malo agresivne, so jo zakrile, se pravi, bi sodila bolj v eno zaseditev, ki ima bolj šibko rasta, ne? Tako, ja. No, to bote za drugič. Ja, sigurno. Pa, kar je pomembno pri njej, da odcvetele cvetove odstranjujemo, kakor se cvetki zvijajo, odstranimo star cvet in iz vsakega požene potem nova 2 ali pa 3, tako da imamo vedno več cvetenja. Metka rastline, ki poleti krasijo stopnično ograjo in balkone, izbere že spomladi. S pomočjo katalogov kombinira starejše z novejšimi sortami. Pri tem upošteva njihove zahteve po vodi, hranilih in legi. Trpežne rastline posadi na sončna mesta. Balkon, ki ga obsije jutranje sonce, letos krasijo milijonski zvončki. Čeprav so videti zdravi, mednje postavi lepljive ploščice. Zato so zelo uporabne v bistvu rumene ploščice, ki so dekorativne v obliki metuljčkov. Smiselno jih je postaviti že kar pri sajenju, eno ali dve v korito, tako da se odrasli osebki polovijo. Potem pa imate manj ličink, ličinke so pa tiste, ko delajo škodo, sploh pa pri bolj občutljivih rastlinah. Gospa Meta, koliko časa vam vzame zalivanje teh lepotic, kako zalivate, na kakšen način, na klasično zalivalko? Ja, zalivam s klasično zalivalko, mi vzame zjutraj, vstanem kar zgodaj, zjutraj pred soncem, tako da pač mi vzame kar eno uro časa, da si vse rože zalijem, tako pač uživam pri tem zalivanju, pa to, a ne. Ko zalivam, si dam tudi gnojilo noter in pač zalijem takrat. Ne, zalivam pa 2-3 tedensko z gnojilom, zelo v bujnem cvetenju. Pa prej ste mi zaupali eno skrivnost tudi. Ja, to je ena mamina skrivnost, ki mi je povedala enkrat, je rekla, pač veš, Meta, zalivej si namoči v eno flaško litrsko kilo kvasa in naj se fajn raztopi. In vsakič, ko zalivam si te moje rožice, si dam na 10 litrov en deci te raztopine in pač zalivam te rože s tem pripravkom in naj bi bile bujne in lepo zeleni listi, tako da pač tudi kakšne svoje pripravke uporabljam. Hvala lepa za vse te nasvete, za informacije, kako oskrbujete, kako ustvarjate te vaše lepe zasaditve. Upam, da vam bo drugo leto bolj na roko, da bo klima tudi drugačna, vremenske razmere, da bo dovolila, da boste ponovno imeli tiste javorje dolge 1,5 metra, pa tudi milijonske zvončke, ki bojo prekrivali celo ograjo. Ja, jaz tudi upam, da bo to tako, kot naj bi si želela, da bi bile take rože, kot sem jih imela prejšnje leta. Letošnje vreme ni bilo ravno naklonjeno balkonskemu cvetju. Od najprej dolgo časa mraz, potem hitra otoplitev, ponovno mraz. Je povzročilo, da so se mnoge rastline tudi prehladile in zato v junijskem času proti koncu junija skoraj niso rasle. Posledica tega je, da so tudi še zdaj bolj slabe rasti, ampak
kljub vsemu jim lahko veliko pomagamo. Eno je, da jih redno gnojimo, z gnojili, katerim so dodani vitamini, ki bojo najbolj okrepili rastline in pospešili tvorbo cvetnih nastavkov. Potem rastlinam lahko pomagamo, sploh pa v stresnih razmerah, pri hudi suši, velikih temperaturnih spremembah, hudem napadu škodljivcev ali pa bolezni, da jih foliarno poškropimo 2-3x z preparati, ki vsebujejo vitamine in aminokisline. Seveda je zelo pomembno tudi spremljati pojav škodljivcev in pravočasno ukrepati in preprečiti razvoj bolezni. To lahko naredimo tudi tako, da odstranjujemo stare cvetove, zato da ne pride do razvoja kakršnikoli plesni, milob, pa tudi, da ustvarimo zračne pogoje, da se ne zadržuje vlaga in s tem tudi razvijajo bolezni. Torej, kljub vsem tem nevšečnostim, še vedno imamo lahko lepe balkonske lepotice, če jih ustrezno oskrbujemo in lahko bojo cvetele do pozne jeseni. Sponzor rubrike je Klub Gala. Spomladi naredimo brezovo metlo, poleti na teraso postavljamo lonce s trajnicami. Jeseni za zastirko naberemo in zmeljemo odpadlo lubje, po zimi sestavimo ptičjo krmilnico in praznični venček. 25 vrtnih izdelkov, nasadov in drugih uporabnih nasvetov v priročniku oddaje Na vrtu. Naredimo, uredimo. Naročila pri založbi Pivec ali v uredništvu oddaje. Sočnice agave so mehiške rastline. Najdemo jih tudi v zahodnem delu Združenih držav Amerike, delu Indije, pa v sredozemskih parkih in vrtovih, kjer posajene na prostem prenesejo tudi temperature do -10 stopinj Celzija. Cvetijo enkrat, ponavadi v starosti od 25 do 30 let, nato odmrejo. Tale je stara približno 15 do največ 20 let. To je precej odvisno od samega substrata, od načina vzgoje, če je klima idealna, potem lahko v 15-20 letih zraste celo večja rastlina, če jo pa zatiramo tako, da ima slabe rastne pogoje, potem pa lahko taka rastlina te velikosti doseže celo starost 30 ali 40 let. Kakorkoli, zdaj verjetno je reže nekoliko prerasla ta sod, kaj storiti? V vsakem primeru bi je treba tako rastlino presaditi, sploh če hočemo, da zraste čim hitreje večjo rastlino. Presajanje teh rastlin je kar zoprno pravilo, malce nevarno, namreč agave imajo to srednjo bodico, ki je zelo, zelo ostra in zelo nevarna. Tako da te bodice je pametno pred samim presajanjem postriči oziroma nekako odstraniti na ta način, da se poreže sadnimi škarjami, da ne bi prišlo slučajno do kakšne nesreče in potem lahko to brez skrbi presajamo naprej. Tako da ima ta vrsta nekako še milejše bodice v primerjavi z drugimi, ki imajo trde liste. Ta ima milejše bodice, namreč tudi, če se nabodemo, se list upogne. Tako da predre koža oziroma je zelo boleče, ampak obstajajo tudi agave, ki imajo zelo trde, zelo rigidne liste in če se nabodemo na tisto vrsto agave, je to zelo, zelo zoprna reč. Pri odstranjevanju bodic pazite, da vas te ne ranijo. Previdnost velja tudi kasneje, ko agavo, v našem primeru je to ameriška agava, presajate. Saj so ostre tudi bodice na robovih listov. Najprej je treba staro posodo odstraniti in ker je v tem primeru ta posoda star sod, bo treba obroče prerezati tako, da se posoda odstrani. Sicer v nasprotnem primeru, če je posoda konusna, da se lahko odstrani samo z izbijanjem, potem se celo agavo prevrne na bok tako, in se zbije star del dol. Zdaj, to bi pa kar prerezali. Ta rastlina je v zelo dobri kondiciji, kar kažejo tudi te spodne rastline oziroma pač te vegetativni izrastki. Načeloma agave delajo vegetativne izrastke, če so bolj izsušene. To se pravi, bolj mučimo rastlino sušo, več teh stranskih izrastkov bo naredila. Te izrastke lahko potrgamo, ker itak v zemlji zdaj nimajo več nobene funkcije in jih lahko naknadno usadimo.
Zadostuje, če imajo poganjki le nekaj korenin. Ko jih odtrgamo, jih pustimo odležati dan ali dva, da se odlomljeni deli osušijo. Nato jih posadimo v suh substrat, po nekaj dneh tudi zalijemo. Staro rastlino presadimo v dvakrat večjo posodo. Običajno za plastične posode damo spodaj nekaj drenaže, zato uporabimo lahko kamenje, recimo lahko bi uporabili tako drenažno kamenje, ampak ker je ta posoda glinena, to ne bo potrebno, ker se voda, s katero zalijemo to rastlino, se hitro izsuši v glineni posodi, tako da tu v tem primeru ne bo potrebno. Se pravi, substrat bomo pa zmešali polovico ilovke, polovico tega pomosnega substrata. Sedaj bom to agavo prevrnil nazaj in bom uporabil krpo. Pri tem si bom pomagal z rokovicom oziroma se bom nekako zaščitil, zaradi tega, ker bom manipuliral z samo agavo direktno z listja. Ne? Namreč srednji del lahko to agavo primemo brez problemov. Se pravi, na ta način jo lahko dvigamo. Sedaj bomo odstranili še te dele lesa. Še nekaj teh vegetativnih odgankov, lahko vse te odganke poberemo proč, tako da se razraste iz sredine ven. Ali bi za nekaj časa rast agave ali pa razširjanje agave omejili tudi s tem, da bi odrezali spodnje liste, ki so nekako največji in najdaljši? Ne, v bistvu je najbolje, da se spodnji listi sami usušijo in jih lahko čez nekaj let odtrgamo proč. Namreč, če liste porežemo, potem spodnji del postaja kupolast, ker se listi ne osušijo in nekako tvorijo piramido, tako da taka rastlina ni tako lepa, kot če se ji listi naravno posušijo. Vzamemo neko odpadno staro krpo, jo zavijemo okoli same rastline. Potečka, takole. Vidno. In jo imamo že v posodi, tako da cunjo odstranimo, morda malo zavrtimo, da se usede v sredino posode in zasujemo zemljo. Ker smo korenine poškodovali, tako rastlino pustimo kakšen teden suho, nato jo pa šele zalijemo. Agave je najbolje presajati od maja do začetka avgusta. Če imamo doma majhne otroke, je dobro, če bodice zaščitimo in tako preprečimo poškodbe. To storimo tako, da nanje pritrdimo kose stiropora.